Pozdravljam vas na mojem kanalu. Moram vam povedati da sam hudo vesel da snimam ta video. Zakaj? Zato ga že dolgo nisem snimao, ker po resnici povem, nisem imao ideje. Ta mi lepo prosim, pišite neke ideje v komentar, bote mi res ful pomagali. Pa zakaj sem še vesel, ker sem lahko končil spet veni. Se ne naprej nisem smel iti ven, samo rekli so, da boljše, da ostanemo doma zaradi hvala korone. Zdaj se je hvala Bogu vse umirilo. Če niste pogledali, ko sem posnel video o koroni, idite pogledat, imate ga spodaj v opisu, mene pune smešen video. Pol na koncu videa vam pokazal, kak si narediti svojo majico prav doma, z nekim logotipom, z neko sliko. Si lahko naredite svojo majico doma in vam to probo, če to res deluje, pa vam tudi pokazal, kak si lahko naredite. Zdaj na začetku videa oziroma glavna tema videa pa bo komentiram komentarje. Kot vete, že več kot 4 leta snemam videe. In verjamete bi, nabralo se je ogromno komentarjev, pozitivnih, pa tudi negativnih, ampak če ste mogoče že videli, moja dva prejšnja dela komentiram komentarje, ko mislila sem jih posnel pred 2 letoma nazaj, pa že kar dolgo nazaj, tu imajo tudi par klipov. Dosti od vas mi je komentiralo pod moje videe in dobil sem tudi dosti subscriberov, hvala vam prvo za 600 subscriberov. A si ti punca ali fant? Fund, lase maske punca, glas pa kot fant. Ja, mislim, da sem fant. Ja, fant sem, ja. Zdaj pa še iz drugega dela par klipov. Potem pa še eno vprašanje na Instagramu. Sliko sem dal, ko sem igral bobne. No, potem pa je pač en napisal, kaj igraš? Pa sem jaz napisal. Kot lahko vidiš na sliki trobento. Oj, pa potem sprašaj, jaz ne razumem, kaj si zdaj napisal ti, kaj igram, a je na sliki z bobni? Zdaj pa snemamo tretji del komentiram komentarje, ker to me je bilo kar všeč, pa po resnici povedano, tudi mene zanima, kaj ste med tem časom pisali v komentarje, ko jaz nisem snemal. Preden začnem brati vaše komentarje, vam moram povedati, da čisto vse, kaj bom jaz komentiral in kaj bom jaz danes povedal, je šala, je hec. Čisto nič, ne vzemite resno, ker vse sarkazem, to omenja, da se jaz šalim in ne naresno mislim, ok? Moram vam povedati, da je bilo kar težko najti nekaj koliko toliko zanimive komentarje, ker valjda ponavadi komentarje njih niso zanimivi. Ali so pozitivni, dober video, ali so pa negativni, ti si gej, ne? In jaz sem zbral par zanimivih, mogoče, bodo par vprašanj je bilo. In začnemo kar s prvim. Prvega je napisal Gaming Apex, napisal pa je, tebi se je pa kar glas spremenil, odkar delaš videe, pa zrastu si. No, da ti povem, videe že snemam, tako sem prej rekel, 4 leta. In poslušajte, kaj glas imel tukaj na tem videu. Pozdravljam, sem Jaka in danes smo na Vledanskih goricah na stolpu vinarjom. Pa je, taki glas imam zdaj, pa mislim, da logično, če to bo 4 leta nazaj, sem imel otročji glas, pa manjši sem bil, da sem že malo zrasto, malo bolj čvrst glas sem dobil, prej sem pa piskal, ne. Tako da, imaš prav, da si mi je kar face spremenil. Naslednji komentar pa je od SpongeBob1 pred 7 meseci. Jaz sem te videl pri Mercatorju na stopnicah s 3 puncami ali pa 4. Jaz mislim, da ti misliš, ko sem jaz bil v Mercatorju v pesnici, kar je možno, mislim pa, da si se zmotil, da niso bile samo 4 punce. Mislim, da je bilo kar več. Ker če so bile samo 3 ali pa 4 punce, te nisem bil jaz. Ti bil, ki je moj prijatelj. Samo povem ti. David Koren pa je napisal, zakaj se bojiš konja, če si ti en veliki konj, tvoje lase so ko konjska griva? Pa ene kulske emoče, da poleg. Če ti povem po resnici, mi res ni bilo prijetno tisti video snemati, ker je poleg mene stal dvometrski konj, ki si ga mogel čohat, pa ne vem kaj vse dela z njim, tako mi je nikaj rekla, ne. In mi ni bilo prijetno, me je bilo strah, ampak veš kaj, jaz sem rekel, gledaj, jam ta video posnel za vas in me je zdaj tudi manj strah konjev. Lahko sem jahal konja na koncu, je bilo kar fajn in sem bila prava homija s tem konjem. Drugače pa ljudi mojih las, ne, moram ti povedati, da mi je dosti prijatelj že reklo dovesedno, da bi rade imeli take lase kot jaz, ker imam mehke lase pa fajne lasike. Tako ne vem, če je to bil kompliment, ker konjska griva glih ni mehka, je pa fucking cool skala šlata, prisežem. No, naslednji komentar pa je napisal Fishy Fish Pat pred 4 meseci. To je mislim, da ta video, ta clickbait je bil, ko sem z Etijanom one karte probaval. Napisal pa je, ne vem, zakaj mi deluje ta vejca. Kot da sta pred tem kadila travo.
to verjam, da ni bil doben hejt komentar, ampak ti povem, nekaj dim traja, tudi Etijana nekaj kadi. Mandija, pri nas sem bila pri onem videu hudo utrujena, ne vem, kaj sva delala prej, ampak sem bila hudo fucking utrujena. Ta nekaj dima trave, sploh cigaretov nekaj dim, jaz sem pridn otrok in zdrav. Vidite, na zraku sem in pol nemam jaz zdrav. Tomi Lorber pa je po tisti video spet s konjem pred enim tednom napisal, tvoja frizura je točno taka, kot da bi te toti konj polizal. Stari, malo si se zmotil. Čeprav si komentiral pod tem videom, ne, ko sem bil s konjem, me ni konj polizal, ampak ti ne smem povedati, kdo je, ker mi je tvoja mama rekla, naj ti ne poveva. Jo pa lahko vpraša, kdo me je polizal. Pa reči nam je enkrat, že je rufne. John Stewart je pred 5 meseci napisal, jaka cool video, samo mimo grede in dobro namerno, ne mršči čela in ne guba čela preveč. Škoda si je, matre, ven sem šel. Škoda si je prehitro vrezovat čelne gube, raden če se hočeš prej postarat, zgubat, v oklepaju seveda. Najlepša hvala za ta lepotni na svet, samo ti mi povej, kak se naj ne nagubam, če snemam v takem soncu, da ne moram niti očet me odprtih. In to za tebe, stari, in ti boš meni šel to pisat. Zdaj se nahajam v zapoščenem podhodu poleg glavne avtobusne postaje Maribor, ampak bojte brez, ki bi ni to zapoščeno zaradi korone, ampak je že hudo dolgo to zapoščeno. Ampak zgleda kar prav tako malo scary, ne, če mene vprašaš, kaj tako sredi mesta to. Ampak je rekel Jaka, da pa pač tu snemo, ima pač tu snemali, ne. Drugače pa naslednji komentar pa je od Špele Germ. Pred 6 meseci je napisala, jaz gledam ta video zdaj pred spanjem. Špela, moram ti povedati, da nisi edina, ki gledaš moje videe pred spanjem. Verjami mi. Tudi Maša Štante jih gleda isto pred 6 meseci. Ravno ta video gledam zdaj preden grem spat. Nisem imela taka gužva, ne. Na mojem Instagramu ne zgleda taka gužva, ampak punce, gledate moje videe pred spanjem, ne. To me nekaj smrdi tu, ne, ampak bojte, brez skrbi, nista vedve edini, 100% se vaka punca najde in zide še vaki dečko, ki gleda moje videe pred spanjem. Moram pa vam povedati, da me dosti več fantov, ko pa punc, hej, tako izgledam. Dosti fantov mi piše, ja, to pa to moš popraviti, prestriži se, to pa to. Ful malo punc pa to piše, očitno sem puncam, je to ok, fantov, vas očitno to moti. Naprimer, Gašper Ambrožič je napisal, jebeno, vedno grši si, haha, vedno bolj si podoben Kitajcu. Dobro. BTV, ti kadiš travo, ali se drugiraš, si tak zlama na video. To sem že sam ponudil, da sem vedno grši, kar ni nič narobe, ampak očitno deluje. Očitno je puncam važno, kak si not po srcu, ni važno, kak si grdi. Vedno bolj si podoben Kitajcu. Dobro, znano je, da je ženske težko razumeti včasih, ne. Sem nisem, da je to tako hudo težko. Jaz sem eno fanico, oziroma osebo, punco, ki me redno spremlja na tem kanalu, mi komentira in tudi na mojem drugem gamerskem kanalu, Jack on the Gamebox, tudi imate v opisu spodaj link, idite se subat, da prijemo čim prej do 8000 subscriberov. Drugače pa, ona mi kar redno komentira pod moje videe in naprimer pred 1 letom je komentirala, Ila Dajčman. Ti si perfukten, če se strinjate, komentirajte moj komentar. Dobro, to mislim, da je logično, da me veš, da me ne mara. Mislim, to je logično, ne? Ne vem, zakaj, da ti hočeš s tem doseči, da ti oni komentirajo tvoj komentar, ampak dobro, to je logično, da me ne mara. Poslušaj do konca. Ila Dajčman, pred 6 meseci. Stari, ti nisi suh, v ogledalo se pogledaj, pa boš videl, da si kar lep, lepo rejen. To se lepo čuje, ne? Lepo rejen det, ali bolj punčka. Zdaj pa spet nesramno. Pač, ne razumem, stari ti nisi stuh, v ogledalo se pogledaj, da boš videl, da si kar lepo rejen det, to je lepo slišati, ali pa punčka, bum, me spet udari, veš ono. Ko prava ženska, prvo te ima rada, prvo pa te odje, veš kaj mislim. Prav z mene, sem zava pred 4 tedni. Meni si ti najboljši slovenski youtuber. Ste pa, zdaj se spreminja, prvo je bilo pred 1 letom, me ni marala. Pred 6 meseci je bila pol, zava pred 4 tedni, zgleda, kot da me je imela rada, prvo pa spet ne. Poslušajte to. Meni si ti najboljši slovenski youtuber, sam dej pogledaj se, zgledaš kot ena baba s temi lasmi. Pa telesom, pač glej, sam dej pejt se malo urediti, boš videl, da boš lepši. Še zmerom ne lep, ampak lepši.
Drugač, videa imaš pa top. Mi je v komentarju razloži, kaj mi je hotela tudi povedati. Ti si moj najboljši youtuber, sam si za nič, ker zgledaš kot drag. Lahko bi bil boljši, samo vseeno ne dober. Drugače, pa si dober youtuber. Jaz sem ono prav zmenen, sem fak, zdaj razumem, zakaj je toliko geo dan danes, prisežem. Jaz jih res razumem jih. Ela, najlepša ti hvala, ne vem, kaj se ne zahvalim, ali ti ne rečem, ne vem, res sem zmenen. Naslednji komentar je pač nekaj normalni, ne moram nekaj ful odgovoriti na njega, ampak Maj Vodnik je napisal pred 3 meseci. Mene je pa strah tvojega humorja in video. Isto po ta video, kot me je bo strah konjev, mene je pa strah tvojega humorja in video. Dobro, vsaka ti čast, ne, vem, da ni to edini video, ki si ga pogledal, če te že strah moj video, ne. Drugače pa glede moja humorja, vam moram za nekaj jaz razložiti. Jaz sem drugač ful zabavna in smešna oseba, to se ful egoistično čuje, ne. Ne, ampak jaz mislim, da sem kar smešna oseba, to mi je tudi dosti prijatelj reče, ti si ful smešen, ne, kar mi je ful všeč, dobena še mi je rekla, lepi si, ampak dobro, ampak jaz se na video ne morem tako hudo zafrkavati. Jaz probam biti čim bolj smešen, ampak se ne morem ful zafrkavati, zaradi tega, ker vi dosti mojih hecov ne razumete. Po resnici vam povem, mojih hecov ne razumete, ker so moji heci sarkastični. To se jaz delam norca samega sebe in to morate začeti razumeti. Še enega povem, vse, kaj sem v tem videu danes povedal, je bila šala in hec. Dobenemu nisem grdo rekel, to, ko se jaz v punca hecam, to je samo hec. Jaz nimam milijon punc, imam jih 100, nimam pa jih milijon. Veš kaj mislim, to je zdaj tudi bi hec. Razumete, smo se že poklopili, veš kaj mislim, take fore so. In če te je strah mojega humorja, če ti pravi, mojega humorja zihaj nisi videl. Samo to ti povem, ker sem dosti bolj zabavna oseba, oziroma še bolj zabavna, kot pa vam na tem videu. Verjamite mi. Tako da, naslednjič, ko vam meet and greet, prijite, pa se vam vsi dali norca. No, zdaj sem na koncu še vam malo razložil nekaj o meni, ne? Ampak ja, to je bila vse šala. Zdaj smo s tem delom videa zaključili. Zdaj pa prije drugi del videa, ki bo kar zanimiv, oziroma še bolj zanimiv kot ta. Zdaj tega, ker vam probam narediti neko svojo majico z neko čist svojo sliko. Zdaj, na primer, ta mehki čempion hudi, znam pa prav najti čisto neko svojo sliko in lahko tudi doma vi to probate, ampak mobilni, če to sploh deluje, ker sem videl to na TikToku, tada gremo nazaj noter. Zdaj pa evo, tako obljubljeno, zdaj vam najel dobesedno svojo majico v enih 10 minutah. Upam, da deluje, ker jaz sem to videl na TikToku, da vam povem, da tudi jaz sem svoj TikTok, imenuje se pa Jack in the Box, tudi tam idite followat, da vam nekaj povem, priznam, nisem še objavil dobenega videa, ampak obljubim, da enkrat bo prišel čas, ko bom objavil video. Enkrat bo prišel. More priti. No, ampak jaz sem to videl na TikToku, tako je tudi izgledalo. Meni zgleda kar enostavno, ampak finta je v tem, da to je bilo kar popularno zdaj na TikToku in se odločil, da imaš to probo na video, če to res deluje. Verjamem, da deluje, ampak upam, da bom prav naredil, pa da vidimo, kako majčko si jim naredil na koncu videa. Zdaj vam vas povedal, kaj bote vse rabili. Valjda rabili bote neko navadno majico, jaz sem navadno belo majico, dobesedno je bila 2 evra, tada ni neki strošek to, tudi če nena uspe. Pol bote rabili peka papir, vaša mama 100% to, če kaj kuha, oziroma peče, pardon, ne kuha, peče. Pol pa še rabimo navadno plastično folijo, tudi to ima mama, če je prava kuharca, tako da mislim, da imamo vse, ne, nimamo. Rabimo še eno stvar in to je neka random slika, jaz sem to žensko, bom tudi pol odblizu pokazal, valjda, to je bilo v A4 listo in sem si pol lepo izrezal, ampak jaz sem to pripravljal vse naprej. No, začnimo z delom. No, pa prej sem še nekaj pozabil, valjda bote rabili najbolj glavni del. Likalnik. Ne, vroče je, ne, tega dela. Drugač pa gledajte, kaj morate zdaj narediti. Jaz sem pač, tako sem rekel, neko navadno poceni majico za 2 evra. Gledaj, če pravi na V ovratnik, ni panike. To mi zdaj se rekla, to je moderno. Ampak jaz sem dal skozi, kot da bi šel prav likat. Ok, to imam nastavljeno, lepo raztegeno. Zmenjeno. Zdaj pa gledaj, kaj vam rabim. Tukaj vidite, pri tej zebrici imam to plastično folijo. Lepo nategnem. Folijo, mislim. In dam iz prvo ta glavne strani gor. Pol pa iz vsake strani še zavijam noter.
da je operacija, tako se res ne. Dobro, zdaj še pa iz te strani. Problem je, ker to se ful čudno prepogiba, pa se lepi vse skupaj, oziroma lepi, ja. Ok, nice. Še z te strani. Ok, nice. Zdaj še pa samo iz te strani, se mi zdi. Upam, da delam prav, možno da ne. Možno da sploh ne bo ratalo, na koncu ga je tako nagubano zdaj. Ampak bomo videli. Zdaj, jaz nekaj zasrav. Ok, zdaj imam sliko narejeno, ne? Oziroma... Ja, ajde. Rečimo, da hočem imeti bližno tu nekaj na sredini. Bum, ženska mi je všeč. In zdaj bomo mi mogli še dati folijo za peko papirja. Je to na sredini? Folijo za peko papirja preko. In bomo z likalnikom mogli enih 5, 6, 7 minut na najvišji temperaturi likat. Dobesedno. Jaz res upam, da to uspelo, ker bi bila kar finta, če to uspe. Pa dobesedno budžet je 2 evra pa pol rečimo. Dobro, milo enih 5 minut rečimo. Jaz res ne vem, kaj ne pričakujem spodaj, pač pričakujem, da se bo to zalepilo gor, pa bo normalna majica. Seveda, to ni neka profesionalna majica, ki jo bote pol lahko 15-krat oprali, pa bo gor ostalo, to zihe, ne. Ampak jaz mislim, da je dovolj. Bomo videli, gremo za to odlepiti. Dobro, tu v koto vidim, da se ni, ne. Tu pa koda se bi, ne, koda se je. Ampak vidite, vse vidite fleke, pa to gor, tako se neko, da to je tak, tak, ne. Moče, ker sem predolgo z likalnikom likal, ampak tu v kotu se ni zalepilo. Tu se je, dobesedno. Tu v kotu se ni, pa tu se je zalepilo, samo kot mogoče malo, čakaj malo, to pa še mogoče. Ok, dobro, drži se, ne, drži se. Čakaj, zdaj. Dol ni padla. Ok, ok, ok. Mogoče pa ni tak švoh. Lahko bi še mogoče se to malo boljše naučil. Glejte, ta izgleda na koncu majca še na meni. Majca za 2 evra pa pol, lahko tega rečemo. Vse imate doma, likalnik, vse one pripomočke imate doma. Ta, če me dolčas med karanteno, si idite narediti majico. In če si boste naredili majico o meni, da bo moj logotip gor, moja slika gor, mogoče slika Oskar ali pa Fridice, me hitro tegajte na Instagramu, dajte sliko na story, pa vas bom repostal, mogoče bom kjerega omenil na mojem videu, če bomo dobro ratalo, ampak glej, mene majca koga toliko všeč za prvič, valjda, to zdaj ne moram nekam šolo pa to nositi, ker mi ni najboljše uspela, ne, ampak še ene tri poskuse, pa mislim, da je mi kar ratala. No, zdaj, ko sem si že majico naril, pa še moram nekaj povedati, da ko sem snemal ti video veni, sem tak na enem mestu snemam, ne, pa so tak trije, štirije, mislim, da so bili trije fanti, so tak mimo stalno vozijo, ne, očitno so hodili biti video, ampak jaz si zanalaš, nisem dal prvo video, ne, ker so bili malo sremežljivi, potem pa rim na drugo lokacijo snemamo, pa oni pridali za mano, alo, jaka, servus, naj mi te gledamo na YouTube-u, pa sem rekel, ajde, da gremo malo video, dva od njih sem še followal na Instagramu, ta vam povem, če me vidite, kje na ulici, prijite do mene, ne nagrizem, samo dva malo otroka sem že grizno, ampak so mi starši rekli, da ne smijem več grist, tada vi kjer prijite, pa se bomo slikali, če imate čiste roke, valjda. No, upam, da vam je bil video všeč, če vam je bil, ga lajkajte. Moram vam povedati, da bo počasi ena velika nagradna igra, oziroma par nagradnih iger, tada bojte pripravljeni, spremljajte moj Instagram. Moj Instagram se imenuje JackOnTheBoxSlo, ide tudi na moj Facebook profil, pa valjda, naročite se na moj YouTube kanal JackOnTheBox, pa na drug kanal, kjer streamam JackOnTheGameBox, tam tudi pridejo streami. Tako se že, tako da spremljajte redno, pa se vidimo naslednjič. Adio!